Pred novim letom smo obiskali Althea, Center zdravja in harmonije v Lescah in se nad njihovimi vrhunskimi uslugami navdušili tudi mi. Althea Center zdravja in harmonije smo odprli pred 8 leti. Osnovna ideja je bila ponuditi nekaj novega na trgu in sicer celostno obravnavo. Pomeni v primeru, da imamo poškodbe, težave, fizioterapevtske narave, potem strankam ponuditi tudi dodatne storitve, kot so masaže, razne energijske obravnave, imamo tudi energijske diagnostike in ker smo celostno bitje, ne samo fizično, tudi energijsko, miselno, čustveni svet je pomemben naš. Se obadamo tudi s coachingi, z mentalnimi pripravami športnikov, kot tudi vseh ostalih poslovnežev, trenerjev, otrok, mladostnikov, zato ker je naša ideja biti najboljši, najboljši tako na fizioterapevtskem področju, kot tudi na vseh ostalih področjih, s katerimi se obadamo in ponuditi končnemu uporabniku nekaj več. Tisto več je pa, tako kot sem že omenila, celostno obravnavo, pomeni, če ima težave, to saniramo na fizioterapiji, potem se v pogovoru skozi coaching oziroma skozi mentalni trening dotaknemo tudi tega, kaj je poškodba povzročila na čustvenem področju, na energijskem področju in naši uporabniki so s tem zelo zadovoljni. Althea Center zahajam že približno 3 leta. Z Neno sva prišla v navezo, najprej samo zaradi poškodb, ki sem jih dobil po fajtih pa na treningih. Začela sva s fizioterapijo, no pa sem pa zvedel še, da dela tudi mentalne treninge in sva začela zelo tesno sodelovati. Od takrat se je moj življenje kar malo spremenil, veliko delam bolj na psihičnih pripravah, ne samo toliko na fizičnih. In tudi življenje je malo drugače, no, tako ni vse samo fizično obremenjeno ali pa karkoli, ampak tudi z določenimi težavami se lahko lažje soočam in je vse lažje, ko je glava v ta pravem stanju. S centrom smo začeli sodelovati pred 5 leti, ko smo štartali s košarkarskim kempom. V prvi vrsti je bilo sodelovanje iz strani fizioterapije, se pravi, da so na košarkarskem kempu izvajali fizioterapijo. Udeleženci kempa so bili izredno zadovoljni z njihovimi storitvami oziroma delom. Kasneje pa smo tudi v bistvu v svoj celoletni program umestili mentalne treninge, ki jih izvajajo in pa energijsko diagnostiko, skozi katero v bistvu smo lahko športnikom dali neko dodano vrednost oziroma so lahko oni tudi sebe še dodatno spoznali in tako tudi nadgradili. Fizioterapija v centru Althea je pač pomemben del, nosilni del centra. Razlikuje pa se od ostalih fizioterapij, predvsem od fizioterapije v javnem zdravstvu, potem, da pač lahko
si vzamemo več časa za pacijenta. Terapije so izključno individualno, kar pomeni, da delamo eden na enega. Terapevtske obravnave potekajo celostno, kar pomeni, da se terapevti sami odločamo, katera terapija, katera vrsta terapije bo v določenem primeru najboljša za pacijenta. Koliko obravnav bo rabo, se odločamo sproti, ko vidimo, kako stanje napreduje. Športniki potrebujejo predvsem hiter odziv. Pomembno je, da so na vrsti že isti dan ali pa naslednji dan po poškodbi. Torej, važen je odziv, da takoj, ko pri športniku poškodba nastane, lahko pridejo ali do nas. Mi kot manualni terapevti smo usposobljeni, da določene sklepne poškodbe znamo oceniti in jih znamo oceniti do te mere, da lahko ocenimo, kdaj potrebuje nadaljno diagnostiko, se pravi ortopeda, travmatologa, in jih potem tudi mi napotimo dalje in potem po posvetu z njimi se odločimo, ali bo potrebna operacija ali lahko nadaljujemo z terapijami. Tak način dela, tak protokol obravnave poškodb je pomemben seveda za športnike, vrhunske športnike, ampak dobro pri nas pa je to, da v bistvu splošna populacija dobi isto obravnavo, enake tretmaje, se pravi in preglede pri specialistih in iste manualne in drugačne obravnave, ki jih takrat potrebujejo. Sodelujemo z večjimi športniki, z več reprezentancami, tudi hodimo po terenu, po raznih prvenstvih, svetovnih pokalih, olimpijskih igrah. Prednost take celostne obravnave pa je, da je čas rehabilitacije bistveno krajši, spravi ljudje se hitrejše lahko vrnejo na svoje delovno mesto, hitrejše se lahko začnejo spet ukvarjati s tisto rekreacijo, s katero se ukvarjajo, in pač športniki grejo nazaj v svoj trenažni in pa tekmovalni proces. Veliko uporabnikov je športnikov, potem prihajajo tudi trenerji, se pravi, da tudi oni potrebujejo coachinge. Obadamo se z mladostniki, ki imajo težave v šoli, se pravi koncentracija, fokus, strah pred spraševanjem, s poslovneži, z ljudmi, ki si v življenju postavljajo cilje, želijo doseči nekaj več, se pravi s coachingom in pa z tem mentalnim pristopom lahko pokrijemo prav vsako področje našega življenja.